Prejšnjo uro smo si pogledali, kako izdelati Mach Zenderjev modulator. Ne? No, tukaj, kar smo imeli tukaj na sliki, je bil tloris, ne? Da takoj napišem zraven. Tloris čipa, ne? Jasno, ker je bila slika v projekciji, bi bila en malček bolj komplicirana. Ne? Kar mogoče nismo povedali, pogovarjali smo se o signalu, ki ga zdaj seštejemo skupaj v izhodnem sklopniku, kam gre razlika? Razlika gre v naslednji višji rod in ker so tu eno rodovni valovodi, razlika se bo tukaj zdaj izsevala ven, se pravi, razlika bo tukaj ven zbežala nekemu čipu, ampak drugam, ne? Bom jaz tudi razliko, tudi drugačne barvice narisal, recimo oranžno tukaj, ne? Razlika zbeži ven in ni več vodena v valovodu, tako da vemo, kam je končala ta razlika. Ni tukaj zakon o hranitve energije, še zmeramo hranjen, ampak razlike pač ne ujamemo v tisto vlakno na koncu. Ne? Tega ne ujamemo več. Ne? Razlika zbeži ven. Vprašanje je, koliko je zdaj pasovna širina takšnega valovoda. Ne? No, pasovna širina takšnega modulata. Za pasovno širino si moramo zdaj ogledati stvari en malček drugače. Ne? In sicer pasovna širina, bom še enkrat slikco tukaj narisal, ločeno slikco, se moramo zavedati, da zdaj ta dolžina elektrod, tukaj ta L, ne? Elektrode so lahko precej dolge, ne? L je lahko, rečemo, smo rekli približno 5 cm, odvisno zdaj, kako so točno izdelane elektrode, ne? Ampak 5 cm dolge elektrode, dolžina enega bitka per 10 gigabitih je pa 3 cm. Ne? 100 pikosekund per 10 gigabitih je 3 cm v zraku, je še dosti manj v kakšnem dielektriku. Tako da te elektrode so dolge več valovnih dolžin. Ne? Kaj moramo torej narediti, da bo ta modulator delal? Da modulator lahko delal pri velikih hitrostih. Sam elektrooptičen pojav je zelo hiter. Pokels je izredno hiter, ni tam omejitev. Se pravi, naredimo elektrode na potujoči val. In na kakšen način naredimo elektrode na potujoči val? Na ta način, da na koncu te elektrode zaključimo na ZK, ne? Se pravi, tukaj vzamem en upor, ki ima karakteristično impedanco ZK, ne? Ga bom narisal tudi druge barve. Tako pa bom to podpisano napisal. Karakteristično impedanco, ne? Area bom dal drugo barvo. Recimo... upor bom dal, recimo zelen bom narisal upor tukaj, ne? In na koncu te moje elektrode preklopim na ZK, ne? Se pravi, preklopim tukaj ZK preklopim na sredino, en konček upora preklopim tukaj na sredino, se pravi, tukaj bom dal zdaj krogec, 0,3 cm center, ne? In drugi konc upora priklopim na drugi konec upora, priklopim na, se pravi, tukaj ta ZK ga priklopim sem, tako narišem dvigneno, ne? Tako, bom še tukaj naredil kroget za priključek. Jasno, pri uporu moram simetrično priklopiti na obe elektrodi, da je stvar elektromagnetno pravilno zaključena, se pravi, ta kopi, pa še ta paste, pa ga bom dal sem dol, ono pa obrnu po konci. Tako, ne? Tako, da imam tu zdaj narisano. Ne? Tukaj. Se pravi, elektrode na potujoči val se končajo na karakteristični impedanci, tako, da gre sta oba dva valova skupaj. Še zmeram ni vse rečeno. Ni tu rešitev problema. Zakaj ni rešitev problema? Je boljše, zaradi tega, ker so hitrosti valovanja svetlobe in elektromagnetnega valovanja zelo različne. Ne?
Elektromagnetno valovanje v litijevem niobatu smo napisali tukaj, da lomni količnik za litijev niobat je okoli 2,3, kje imamo to stvar. Imamo lomni količnik je tukaj, ne? Tu je zdaj za litijev niobat, ne? Za litijev niobat je, se pravi N, bomo rekli optični, ne? Je okoli 2, ne? Ampak litijev niobat je ferroelektrik. Ima zelo velik epsilon relativni, ne? Se pravi, ta epsilon relativni električni, ne? Oziroma N električni, ne? Za modulacijo je lahko tukaj dosti velik, je lahko tudi 7, ne? Ker je litijev niobat ferroelektrik in ima zelo veliko dielektrično. Tako da tukaj imamo neskladnost hitrosti električnega vala, modulacijskega vala v elektrodah in svetlobe, ki gre po teh valovodih. Ne? Razen tega, da, ker se morata oba dva razširiti v isto smer, ne? Ker se morata oba dva potovati v isto smer, mogoče tukaj zapišem 5 do 10. Tako, ne? Odvisno spet od... odvisno od orientacije kristala, je ta neelektrični zelo velik in pri litijevem niobatu je točno definiral, kateri priključek mora biti vhod, kateri mora biti izhod, glede na to, v katero smer smo poznali modulacijski val. Ne? Še zmerom nista enaka, no tu se da dodajati z dodatnimi dielektriki, se pravi, pod elektrode se doda dodati še dielektrik, pa tudi čim krajše elektrode, kar pa nam poslabša občutljivost. Ne? Tale upi se bo povečal, že so elektrode krajše, se bo upi povečal, kar je nezaželjena stvar. Ne? Tako da je nekje pasovna širina tukaj za naš litijev niobat. Ne? Zaradi tega neskladja hitrosti. Ne? Je lahko tukaj pasovna širina nekje od 10 pa tja do 40 gigahercov. Tu je zdaj omejitev, ne? Zaradi neskladja hitrosti med električnim in optičnim valom. Ne? Tu je naš problem, kar rata ven. Ne? No, še eno stvar smo pozabili. Pozabili smo, da naš litijev niobat je piezoelektrik. Ne? Piezoelektrik, kaj pomeni? Ja, če so kakršne koli mehanske sile na našem kristalu, se pojavijo v napetosti. Tako da naš odziv tukaj, če si ta odziv prepišem, ne, na našo slikco, ta odziv ni več tako preprost, kot je v tej formuli tukaj. Ne, bom jaz tukaj kar pobrisal, kar je viška. Ne bo preprost kozinus, pač pa ta kozinus se bo zamaknul z eno piezoelektrično napetost, ki nastane kakršne koli mehanske sile, damo recimo podlaga litijev niobat je bila pritrjena na kovinsko podlago, zaradi različnih toplotnih raztisku se pojavijo mehanske sile, ki inducirajo električno polje, ki premaknejo to krivuljo. Tako da to krivuljo moram jaz zdaj tukaj popraviti. V lomku bom zdaj imel zdaj U manj nek U offset, ne? Deljeno z upi, ne? Kjer je tisti u offset, ga povzročijo mehanske sile. Ne? Tako da tu, kad bom v praksi uporabljal modulator, bo treba zelo previdno nastavljati delovno točko. Tukaj smo imeli za u offset je nič. Ne? Na tej sliki smo imeli u offset idealen modulator, ki tega offseta nima. Ne? Se pravi tukaj u offset je nič, ne? To je bila idealna slika, ne? Ne? Naš resničen modulator bo pa imel nek offset tukaj, ne? No, tam, kjer ni potreba delati elektrod na potujoči val, ne? Kjer ne potrebujemo elektrod, je na podlagi iz galjev-garzenida. Se pravi, če imam tukaj podlaga iz galjev-garzenida, kopi. Se pravi, če je podlaga
ker so te elektrode na čipu iz galijevega arzenida zelo majhne, recimo Mach-Zehnderjev interferometer se da razen na litijevem niobatu, se da narediti tudi na galijevem arzenidu, takrat pa ne potrebujemo, ker so tiste elektrode majhne, ne potrebujemo potrebujočega vala. Isto kot kar tukaj, ne, tudi pri indijevem fosfidu, pri elektroabsorpcijskem modulatorju, ne, tudi tukaj, ne, pri indijevem fosfidu ne rabimo potujočega vala, ne. Se pravi, podlaga in je fosfit, ne. Bom tukaj spodaj napisal, ne, podlaga INP. Tudi ta stvar je zelo majhna napram velikosti bitkov, ne, in tudi tukaj običajno ne potrebujemo potujočega vala na naših elektrodah, ne. Tako da tudi elektroabsorpcija ne rabi, ker je tu čip in čipi so majhni, polprevodniški čipi so majhni. Litijev niobat za razliko je zelo velik, tukaj 5 cm, kar so pri polprevodniških čipih, polprevodniški čipi so tu mikroni, ne. Pri mikronih ne rabimo potujočega vala, pač pa rabimo potujoči val tukaj, kjer so centimetri, ne. In potujoči val je običajna stvar na litijevem niobatu, ne. No, še eno vrsto modulatorjev imamo, ki niso prav modulatorji, pač pa z njimi lahko naredimo preklopnike, tudi modulatorje z precej večje moči. In tu je pa stvar, ki je čisto drugačna narejena, ki je pa akustooptika. Zakaj gre pri akustooptiki? Pri akustooptiki gre, da jaz v enem steklu, ko so stekla, vzbudim zvočno valovanje. Ne? Se pravi, na vrh tega stekla dam en piezoelektričen zvočnik. Ne? En piezoelektričen zvočnik, to je ponovadi iz piezokeramike, piezokeramika je običajno rjave barve, ga bomo rjavo pobarvali, da bo tudi ta rjav, ne. Tako, rjav, piezoelektričen zvočnik. In ta zvočnik, jasno, moram zdaj priklopiti na en vir, izmeničen vir, električen vir, ne. Električen vir. Se pravi, električen vir tukaj ga narišem, ne. Kar tega prekopiram. Z električnim virom bom kar milil zdaj zvočnik, ne? In bom tukaj ta zvočnik povezal do električnega vira. Tako, ne? Kaj ta zvočnik naredi? Ta zvočnik na koncu akustooptike, dosti krat imam na koncu ugrajen še zvočni absorber, ne? Ne, optični, pač pa zvočni. Ne, tako, pač pa. Bom skrajšal besedo, ker mi ne stoji noter, ne, absorber, tako, ne, in bomo tukaj tega spet naredili drugačne barvice, recimo oranžen, ne, tako. Kaj naredi ta zvočnik? Ta zvočnik naredi v snovi zgoščine zvočnega vala. Moje ste zgoščine skušal tukaj narisati z drugo barvo, se pravi, bom dal recimo temno modro, pa bom primerno da bele narisal, ne. Zgoščine jasno imajo, kaj zgoščine imajo večji lomni količnik, tako da bojo vplivale na širjenje valovanja, ne. Te zgoščine, ne. In zdaj te zgoščine zvočnega vala imajo večji lomni količnik, bojo vplivali, no, takoj, da si označim, označim si zvočno valovno dolžino, zvočno valovno dolžino si označim tukaj z velikim lambda. Se pravi, tukaj
Ta zvočna valovna dolžina je zdaj veliki lambda. Kje si lahko prvoščim takšno napravo, da bo takšna naprava delala? Takšno napravo si lahko prvoščim, akusto optiko si lahko prvoščim v tekočinah. Mogoče približno 10 MHz. Oziroma si jo lahko prvoščim v trdnih snoveh. Lahko grem tudi do 1 GHz. Ne? S tem zvočnim valom. Ne? Da vemo, kje je ta stvar. Se torej vse tu ultrazvok, kar se pogovarjamo. No in zdaj, kaj naredim jaz za svetlobo? Recimo, če jaz tukaj noter pošljem svetlobni žarek. Če jaz tu takšno snov, pošljem vstopen žarek. Ne? Vstopen žarek, zdaj, ki je jasno, je usporednica več žarkov, lahko jih tukaj več žarkov narišem, ne? Kaj se zdaj zgodi? Tale vstopni žarek bo zdaj fazno moduliran z zvočnim valovanjem. Se pravi, faza bo zaostajala, kjer je tukaj večja gostota in faza bo prehitevala, kjer je manjša gostota. Če si to fazno modulacijo zdaj poskušam skicirati tukaj, ne, mogoče, da si narišem tudi tako. Ne. Dobro, se lahko tega prekopiram. Sam moram zdaj zelo majhno narisati, ker so te stvari zelo blizu skupaj. Tako. Mogoče tako fazo si narišem, ne. Ja, in zdaj, dobro, še eno točko bi tukaj dodal. Tako mogoče, pa tako. No, in zdaj tu bo naredilo, ta stvar, če bi si tukaj zdaj narisal fazo, faza bo najbolj zaostajala tam, kjer je zgoščina. Prehitevala bo, kjer je razrečina. Prehiteva na razrečini, zaostaja na zgoščini. Ne? Se pravi eno fazno modulacijo. Ne? Tukaj zdaj fi recimo od x. Ne? Kakor funkcija prečne koordinate x. Ne? Se pravi, dobim neko prostorsko fazno modulacijo tukaj. Ne? Kaj zdaj rata iz te modulacije? Iz te modulacije rata, da poleg osnovnega žarka dobim še uklonjene žarke. Ne? Se pravi, če je tukaj osnovni žarek, žarek nič tega reda, bom dobil razen tega žarka, bom dobil še uklonjene žarke. Ne? Bom risal, kakor da vsi grejo iz iste točke, uklonjene žarke recimo grejo sem, pa grejo sem dol. Ne? Lahko tudi uklonjene žarke višjih redov. Ne? Se pravi, lahko uklonjene žarek tako višjega reda, tukaj tako sem, in tudi dol tako sem. Ne? Če bi ga tako narisal, pa tega tako, ne. Bo tako bolj sorazmerna slikca, ne. Ker se tu obnaša kakor uklonska mrežica, na kateri se svetloba tukaj razkloni, ne. No in žarke lahko kar označim tukaj z številkami, ne. Ta bo žarek nič tega reda, ne. Nič, ne. Ta bo žarek nič. Ta bo žarek plus ena. Ne? Gor bo žarek plus dve. Spodaj bo žarek minus ena. Ne?
minus prvega reda. Spodaj bo žarek minus 2. Koliko uklonjenih žarkov dobimo? Matematiki bi rekli, da je neskončno veliko, praktično naj, so žarki odvisni od globine te, od globine te zvočne modulacije, se pravi, koliko je sprememba lomnega količnika na tej uklonski mrežici. Najprej bomo videli te žarke tukaj. Ne? No, če pogledamo, koliko je zdaj, za kakšen kot se ta žarek odkloni, ne? Oziroma ukloni tukaj, ukloni te prava beseda, ne? Uklon tukaj, če ga tukaj narišem zdaj, tega narišem sem, se pravi, koliko je zdaj ta kot, ne? Se pravi, koliko bo zdaj puščica tukaj, tako, ne? Koliko bo zdaj ta kot alfa tukaj, ne? Recimo alfa, tu je alfa, ker je tu prvega žarka je alfa 1. Ne? Za prvi žarek, za drugi žarek bi bil alfa 2, pa alfa minus 1, alfa minus 2. Za koliko se ukloni? No, če bi šli en malček pogledati, kakšna je tukaj noter geometrija in bi si narisali ustrezen pravokoten trikotnik. Ne? Kako izgleda ta pravokoten trikotnik? Tukaj je z uklonjeni žarek. Kako izgleda tukaj? Bom skušal narisati trikotnik zdaj, ne? Če bi si narisal tako pravokoten trikotnik. Dobro, tako, da bo pravokoten trikotnik. Kakšne so zdaj veličine tukaj? Hipotenuza tega pravokotnega trikotnika je perioda naše uklonske mrežice, veliki lambda, ne? In ta kratka kateta tukaj je pa valovna dolžina svetlobe lambda, ne, se pravi. Ne. Kar jo lahko tudi tukaj spodaj to lambdo narišem per kateti, ne. Kje je kot alfa? Kot alfa je tukaj. Kot alfa je tukaj vmes, ne? Tukaj imamo skozi. Takoj vidimo, kaj je zdaj tale alfa 1. Alfa 1 je zdaj arkus sinus. Od česa? Od mali lambda deljeno z velikim lambda. Se pravi, svetlobna valovna dolžina deljeno z hitrostjo zvoka v tekočini, ne? No, tu, kar smo narisali zdaj na sliki z dostimi uklonjeni žarki, rečemo tudi v fiziki Raman-Natov uklon. Mi smo naredili uklonsko mrežico iz zvočnega valovanja in smo dobili poleg osnovnega žarka še uklonjene žarke ven, ne? Kje je prednost Raman-Natova uklona? Prednost je, da mi za razliko od polprevodnikov tukaj, ali pa za razliko od litijevega niobata. Litijev niobat tudi ne smemo dati prevelikega električnega polja. Tukaj so moči zelo omejene, koliko smo počeli. Tukaj z močjo nismo omejeni. Ne? Se pravi, za Raman-Natov uklon jaz imam lahko tukaj poljubno moč. Tudi zvočnik, tudi to zvočno valovanje je lahko precej velike moči. Recimo v steklu imamo lahko 100 vatov zvočnega valovanja brez težav. Ja, ampak z njim upravljamo kilovaten laser, z žarkom kilovatnega laserja. Dosti krat se Raman-Natov uklon uporablja kot optično stikalo. Izključen zvočnik pomeni samo žarek nič tega reda, laser deluje. Vključen zvočnik se žarek razprši v kopico žarkov, povratne vezave v laserskem rezonatorju nimamo več in takrat, ker ni več povratne vezave, se laser ugasne. Se pravi, prižimo in ugašamo recimo en dejak laser za graviranje. Ne? Z Raman-Natov. Kdaj enačbe z Raman-Natov uklon velja? Veljajo takrat, ker je tale fi od x, se pravi po absolutni vrednosti,
tega fi od x, ne, razmeroma majhen, ne, dosti manjši recimo od enega radijana, ne, če tako rečemo. Z majhne modulacije faze dobimo takšen pojav, kakor je Raman-Natov uklon. In ga uporabljamo, kakor Raman-Natov uklon uporabljamo kot kot stikalo. Izključen zvočnik pomeni vključeno stikalo, prosta pot, vključen zvočnik pomeni razpršen žarek, izključeno stikalo oziroma znatno slabljenje noter. Ne? No, razen Raman-Natovega uklona poznamo tudi stvari, kadar je ta fazni kot lahko tukaj dosti večji. Ne? Se pravi, kadar je, recimo, kadar imamo primer, ne? Bom isto tu prepisal, isto tu prekopiral, ali pa vsaj to je napravo bom prekopiral. Ne? Kopij bom prekopiral na naslednjo slikico. Zdaj bomo pa imeli nasleden primer, bomo pa imeli pa Bragov uklon. Ne? Se pravi, Bragov uklon. Bragov odboj. Sem narobe rekel, ne? Takrat, ker je ta modulacija, fazna modulacija od valovne fronte, ne, lahko večja, recimo, velika, večja od enega radijana. Ne. No, kako izgledajo stvari za Bragov odboj? Za Bragov odboj, če si stvari premaknem sem, ne. Zdaj pa upadni žarek mi pada tukaj pod kotom. Se pravi, upadni žarek pride tukaj pod enim kotom, ga pošljem. In po isti poti mi ta upadni žarek nadaljuje svojo pot naprej ven iz moje naprave. Ne? Če ne bi bilo Bragovega odboja. Ne? Če pa je Bragov odboj, se pa ta žarek odbije v kakšni smeri. Se pravi, temu bomo rekli Bragov odboj. Ne? Ta spodaj bo pa prepuščeni žarek. Ne? Če bi bila naprava izključena. Ne? Jasno, napravo bomo vključili, se pravi. Ne? V kakšnem primeru, jaz zdaj tisti naš pravokoten trikotnik je malček drugačen. Ne? Naš pravokoten trikotnik, se pravi, spet, če imam tukaj lambda, ne? Upadna svetloba tukaj, zvočna valovna dolžina, ne? Če imam na drugi strani dobro tudi lambda. Ista valovna dolžina gre skozi, ali pa se odbije. Ne? Koliko je pa zdaj kot glede na pravokotnico? Ne? Glede na pravokotnico, če se bi tukaj pravokotnico narisal recimo tako, ne? Bom naredil črtkano črto tukaj, da bo videti, to je samo pomožna črta za moje računanje. Ne? Se pravi, koliko je zdaj tale kot alfa? Kot alfa tukaj, recimo to, če ga narišem. Tako, ne? Koliko je zdaj tukaj kot alfa? Tukaj, no, in ta kot alfa ni samo na izstopni strani, je tudi navzdol, ne? Copy. Paste. Obrnt po vertikali. Tako pa ga damo tega, ga prenesemo sem dol. Je ta kot alfa tudi tukaj. In kot alfa imam tudi na vstopu, ne? Tudi na vstopu imam tukaj kot alfa, tudi grem skopirati, copy, paste. Obrnt vodoravno, tako ne.
Tudi na vstopu imam kot alfa za vstopen žarek. Koliko je zdaj kot alfa? Ja, pravokotni trikotnik je malo drugačen, če bi šli risati v klonsko mrežico. Ne, ta pravokotni trikotnik z bragov odboj je zdaj takšen, da imam, tukaj, če se ga grem narisati, ne, imam tukaj jasno lambdo, tukaj tako. Upam, da je ta trikotnik kolikor toliko pravokoten, ne, kjer je hipotenuza lambda, ampak ta stvar tukaj, ta kratka kateta, mora biti zdaj lambda polovic. Lambda polovic, ne. Tako da kot alfa je zdaj tukaj noter, ne, copy, paste. V tem našem pravokotnem trikotniku kot alfa se nahaja tukaj noter, ne. Tukaj kot alfa, ne. Tako da zdaj moj izraz za kot alfa bi bil, alfa je zdaj koliko? Je zdaj arkus sinus od česa? Od lambda polovic, ne. Oklepaj, tukaj zaviti oklepaj, da bo tu nad veliko lambda, over nad veliki lambda, ki je perioda naše vklonske mrežice, se pravi zvočna valovna dolžina, ne. No, zelo preprosto tukaj, glejte, kaj bi bilo, ne. Če primerjamo z Ramanathom na prejšnji sliki, tukaj smo alfa en malček drugače označevali, ne. Cel alfa ena bi bil pri Ramanathu, če naredimo primerjavo, se pravi alfa ena, ne, če bi bili ravno na mejnem področju, je približno dva alfa, ne, je dvakrat tukaj arkus sinus, ne, kar pridemo nazaj skupaj, ker tale svetlobna valovna dolžina lambda je ponavadi precej manjša od zvočne valovne dolžine, tako da dvakrat arkus sinus polovične funkcije ali pa tukaj neposredno arkus sinus je skoraj ista stvar, tako da te dva zvezno prehajata, Ramanathov vklon zvezno prehaja, se pravi, Ramanathov vklon zvezno prehaja zvezno prehaja v bragov odboj, če smo naredili dosti, dosti večjo modulacijo, ne. Bragov odboj, zakaj ga uporabljamo? Uporabljamo kakor stikalo, ne. Stikalo, kjer imam dve možni poti, ali prepuščen žarek v tej smeri ali pa popoln odboj v drugi smeri, no. Brak, kar je tu delo, je tu delo na kristalih pa z rentgenskimi žarki, mi delamo tukaj z dosti bolj miroljubnimi stvarmi, ki je svetloba, ne. Tako, če popravim en malček to slikico, ne. Z dosti bolj miroljubnimi stvarmi, kakor je svetloba. Na vklonskih mrežicah, ki imajo dosti večjo periodo, se pravi tukaj vklonske mrežice, ki so dosti bolj, jih lahko vidimo tudi, ne, saj se nazadnje z vidno svetlobo se to dogaja. Bragov odboj naredimo stikalo, ki ima kakšne prednosti, kakšne so problemi akustooptike. Ja, jaz imam problem pasovne širine, ne, tukaj, ne. Tudi tukaj je problem pasovne širine, kaj pomeni z akustooptične naprave, ne. Ker jaz potrebujem en določen odsek tukaj valovanja, bo tista časovna konstanta tau, ne, v velikostnem razredu ene mikrosekunde, ne. Odziv takih modulatorjev ni pretirano hiter. Dobro, za laser, za graviranje tu zadosti. Za komunikacije, za modulacijo ni, pač pa je tu dobro za preklapljanje optičnih poti. Zakaj? Zato, ker pri akustooptiki imam zelo dobro ugasno razmerje, ne. Ugasno razmerje je lahko v velikostnem razredu
50 decibelov, tako da tukaj bo zelo malo presluha. Se pravi, ne bo to koristno za modulator, ker je počasno, pač pa ugasno razmerje je zelo dobro, tako da presluh bo tukaj majhen. Ne? Majhen presluh, se pravi, jaz lahko na ta način recimo preklapljam optične poti in zato se tudi brago odboj uporablja v komunikacijski tehniki, ne? Da z njim preklapljamo signale, sicer počasi, ampak z časovno konstanto na megasekundah preklapljamo. Medtem ko ugasno razmerje, se spomnite, tukaj gor smo imeli ugasno razmerje z elektroabsorpcijskim modulatorjem zelo nizko, ker več kot toliko ne moramo signale zadušiti, ali pa postane ta modulator predolg, tako da spet imamo problem s pasovno širino. Ugasno razmerje isto 20 decibelov tudi pri litijevem niobatu. Ne? Tudi tukaj, ne? Če se pogovarjamo tukaj, je ugasno razmerje praktično. Ne? Zaradi problem polarizacije. Ne? Ta je toliko polarizacijsko odvisen, če jaz nekaj dajem z napačno polarizacijo, bo ta imel slabo ugasno razmerje. Ne? Se pravi, če imam nekaj TM polarizacije namesto E polarizacije, mogoče bi bilo boljše, da to stvar prekopiram na drugo slikco. Nekaj sem napisal tukaj ugasno razmerje. Problem je čistost polarizacije. Ne? Kam smo zdaj ušli? Sem. Problem je, koliko čisto polarizacijo mi pošljemo. Ponavadi z litijev niobat peljemo po... še en mačk. Je to prav? Je, prav je. Ugasno razmerje, koliko bomo dobili, jasno, če polarizacija karkoli odstopa, bo je tukaj stvari narobe. Ne? In z litijev niobat imamo tisto slikco, kakor smo imeli na začetku. Ne? Tukaj zelo verjetno bo panda vlakno med oddajnikom in modulatorjem in še vedno te stvari niso brezhibne, tako da tisto ugasno razmerje, no mogoče 20, mogoče 30 decibelov se da narediti. Ne? S tem, da litijev niobat je zelo kakovosten modulator. Ne? Tu je pa predvsem stikalo, ne? Se pravi uporaben kot stikalo. Ne? Zaradi tega ugasnega razmerja lahko kar rečem, kot omrežno. Ker lahko tok podatkov pošljem na drugo pot. Ne? Tako da tukaj, tu mi omogoča zdaj mogoča akustooptika. Ne? No, najbolj zanimiva akustooptika bi bila, če bi upali vse skupaj integrirati. No, tukaj namesto absorberja lahko damo tudi odbojnik tukaj, lahko imamo tudi odbojnik. Mi smo te akustooptike vse delili na potujoči zvočni val. Ne? Ne? Pogovarjali smo se zmeren za potujoči zvočni val tukaj, kakor tudi v tem primeru tukaj, ne, tudi tukaj smo imeli potujoči zvočni val. Ne. In na koncu smo imeli absorber, ki je zadušil tisto zvočno valovanje. Da se naredi tudi stvari nad stojni val, mogoče niso toliko zanimive s stojnim valem, kakor s potujočim, pa stojni val je mlažje opazovati, ker dobimo močnejše zgoščine, močnejše razrečine, ker hrbet stojnega vala je jasno dvakrat višji od povprečne vrednosti potujočega vala. Tako da akustooptika je dosti krat na potujoči val. No, tisto, kar per akustooptiki pogosto naredimo, ne, per akustooptiki, je tudi, kar bi radi imeli, kar bi si želeli, je, da bi bil ta zvočnik integriran v samo našo napravo. No. In rabimo se prej, spravi snov, ki je dober, ima dobre optične lastnosti, hkrati in snov, ki ima hkrati dobre optične lastnosti in snov, ki je hkrati piezoelektrik. Tu pa je litijev niobat in lahko litijev niobat, kar tukaj vzamem en košček litijevega niobata ali pa recimo tega tukaj, sem bom pobrisal tukaj vse, kar mi ni,
kar mi, meni ni zanimivo, se pravi, tukaj si vzamem stvari. In bom te stvari si narisal, kako zdaj pa tu usta optiki porabiti, ne? Sej litijonio bat v glavnem se uporablja z sita na površinsko zvočno valovanje. Se pravi, nič elektrod, nič takih elektrod, kot sem se pogovarjal tukaj, nič električnega polja, pač pa zvočni val. Zvočni val, kako bom naredil? Zvočni val bom naredil tako, da bom tukaj dal zdaj elektrode, ta bo jasno dal izmenično, v izmenično bo dal tukaj gor za zvočni val in bom elektrode postavil, bom poskušal zdaj narisati elektrode, tako, ne, en par elektrod, tako, drugi par elektrod, tako. Z elektrodo, tako, ne? Se pravi, s takmi nasproti, taki nasprotni prsti, če so elektrode postavljene v obliki nasprotujočih prstov tukaj, ne? Bom jaz vzbudil, kaj bom vzbudil zvočni val, ki gre, kako po tej zvočni val bo zdaj šel po temu litijevem niobatu, bo šel tako, ne? Moram tu z drugo barvico narisati, recimo bom narisal zvočni val z oranžno, ne? Pa en malo bolj debele zgoščine bom narisal, ne, tako, ne. Zvočni val, ki gre, tega bom dal na prejšnji začetki, se pravi ta zvočni val, pa bom ta zvočni val kopi. Zgoščine bo šle zdaj vzdolž moje, mojega valovoda, ne. No, zdaj se človek vpraša, kaj se tukaj zgodi, ne, če imam tako zdaj zvočni val. Prej sem imel zvočni val zmeren pravokoten na svetlobo, ali pa skoraj pravokoten pri bragovem odboju. Zdaj imam pa zvočni val, ki gre vzdolž moje naprave. Ne? Ne? No in kaj se bo zdaj s takšnim zvočnim valom zgodilo? Bom tudi napisal, da je to zvočni val. Jasno, zvočni val gre lahko tudi v obratni smer, ampak tisti nas ne zanima zdaj. Bom dal tega tukaj, tako. Pa še obrnem ga za 45 stopin. Ta zvočni val gre zdaj po mojem snovi. Jasno, lahko gre tudi obratno smer, ampak tu na začetku kristala nas ne zanima točno, kaj se tukaj dogaja. Ne? Lahko bi bil tudi tukaj. Ne? Zanima nas naprej. Dobro, še tale L. Moram pobrisati. Tale L je ostal še odprej. Tale moram pobrisati. Ne? Kaj se zdaj v takšni napravi dogaja? No, tale lomni količnik, ne? N je N z TE je recimo 2,3, ne? In odvisno, kako sem orientiral zdaj kristal, ne? NTM je pa ta druga vrednost, ne? NTM je pa vrednost 2,21, ne? Dva različna lomni količnika imam tukaj, ne? Se pravi, jaz imam dve različni fazni konstanti, beta TE in beta TM, ne? No, ampak, se pravi, z tega sledi, zdaj imam tukaj en beta TE, ne? In imam tukaj en svoj beta TM, ne? Zanimivo je, da ta zvočni val, ki se širi, če ima ta ravno pravo periodo, ne? Se pravi, če je perioda tega zvočnega vala, bom tist tukaj skušal tu narisati, ne? Če je ta naš lambda tukaj, ne? Veliki lambda, mogoče, ali pa brez črte, ker je črta odveč, bom narisal kar veliki lambda, ne? To je perioda zvočnega vala. Copy.
če je tak veliki lambda ravno čemu enak? Se pravi, če je veliki lambda ravno enak razliki faznih konstant, ne, se pravi, če je ta veliki lambda, kaj sem hadal, da sem. Če je ta zdaj veliki lambda, se pravi 2 pi, ta veliki lambda točno so razmeren beta 1, beta tm, in beta, se pravi delta beta, bom rekel reči tako delta beta, ne? Takrat imam, dobim sklop te med te in tm, ne? In tu je tisto, kar skoriščen, kdaj se tu zgodi? Zgodi se, ker je tukaj frekvenca tega na litijevem niobatu, se zgodi, ker je frekvenca tega vira tukaj, se pravi, ta vir tukaj ima frekvenco f 175 MHz. Za kakšen primer? Z lambda nič v praznem prostoru. Ena cela 55 mikrometra, ne? O, to sem se še zmotil, moram popraviti. Tako. Ne, tako da jaz lahko s to frekvenco lahko sklopim pa 1,55 mikrometra, jih lahko skupim. Ta stvar je tudi frekvenčno odvisna, se pravi, jaz s to frekvenco lahko izbiram pri kateri valovni z dolžini se zgodi, tako da iz tega, kaj se da narediti, se da narediti frekvenčno sito, ne? Se pravi, tukaj lahko naredim. Ali pa je valovno dolžinsko sito, ne? Iz litijevega niobata, ne? Tri, tako, ne? Tu je zdaj moja naprava, ki se jo da narediti, ne? Kar je spet zelo zanimiva stvar, žal zaenkrat tu ni tako praktično uspelo, kakor so praktično uspeli modulatori iz litijevega niobata. Je pa tudi tu akustna optika, tukaj zanimivo, zvočni val in svetloba grejo vsi v isti smeri, grejo vsi vzdolž vlakna in svetloba in zvočni val grejo vsi v isti smeri po tem valovodu tukaj noter, ne? Zvočni val pa svetloba se v isti smeri širijo po litijevem niobatu. Tu je bila ena naprava mogoče, ki ni tako uspela, kakor so uspeli modulatorji iz litijevega niobata. Akusta optika, tista, ki nam ostane, ker je pa zanimiva, je pa Bragov odboj, kakor stikalo. Tu se uporablja tudi v telekomunikacijski tehniki, kakor omrežno stikalo, da mi preklopimo optično pod drugam. Ne kakor modulator, ker je prepočasen, pač pa kakor omrežno stikalo. Prepočasen zato, ker je zvočni val tako počasen. Ne? Tukaj je razlog. Tu je pa bel mogoče za bodočnost. Dosti se je razlikovalo o tem, ampak zaenkrat, če ni praktičnih izdelkov.